Jaz bom danes predstavil svojo magistrsko nalogo na poljuden način in sicer naslov nosi in vivo enkapsulacija specifičnih fragmentov DNA v bakterijski mikrorazdelek. Dolg naslov, dost besed, kompleksne besede in zdaj bomo šli počasi besedo v besedo, da ugotovimo, kaj točno zdaj to pomeni. To magistrsko nalogo sem opravljal na katedri za biokemijo pod mentorstvom izrednega profesora dr. Mateja Butale. Zdaj, ni samo akademski naziv izreden, je tudi izreden kot mentor, izjemen, najboljši mentor, ki obstaja. Tako da, še enkrat hvala. Zdaj pa, da začnemo. Najprej se mogoče vprašamo, zakaj, mislim, kaj je bil naš povod? Kaj je bil naš povod za nalogo? Nekaj dejstev, ki nas vodilo pri temu. In sicer odpornost bakterij na antibiotike je velik globalni zdravstven problem. Vsako leto umre na milijone ljudi po svetu in cel študij so nastrašili na biotehnologiji, da bo to leta 2050 že večji problem kot, skoraj večji problem kot rak. Bomo videli, ampak nas je zanimalo, oziroma želeli smo razviti metodo, s kateri bi lahko določili, kateri so pa zdaj te faktori, ki vplivajo, da se odpornost na antibiotike sploh razvije. To je bilo en povod, no zdaj pa na drugi strani je pa še nekaj mogoče čisto druga, ampak lahko z isto našo metodo bi lahko prav tako rešili tudi, oziroma vsaj poskušali rešiti ta problem. Sicer nekatera zdravila lahko proizvajamo s pomočjo živih organizmov. Ali so to bakterije, ali so to neke rastlinske celice, ali so živalske celice in s pomočjo njih proizvedemo neka zdravila, učinkovine. Zdaj, pri mnogih teh učinkovinah je pa problem zelo nizkih donosov. Se pravi, zelo majhne količine zdravil dobimo, učinkovin dobimo, da bi lahko tekmovali z, recimo, kemijsko sintezo. Drugi problem pa je, da nekatere učinkovine so toksične. Se pravi, zavirajo rast teh organizmov, ki jih dejansko proizvajajo. Tako da na koncu pridemo, da je glavni problem res nizki donosi glede na to in to smo poskušali rešiti, pravi, in nizke donose in hkrati to toksičnost. In če mogoče, zdaj, ker je to dokaj kompleksna naloga, bi rad začel čisto začetka, se pravi, od srednješolske biologije naprej, ampak korak po koraku. Vse se začne s celico. To je namreč osnovna gradbena in funkcionalna enota vseh živih organizmov. Tukaj na sliki je prikazana, tu je živalska celica in kot lahko vidimo, je v bistvu ima kar nekaj takih velikih struktur v notranjosti. Premer pa je, recimo, velikost take celice pa je tam nekje med 10 in 20 mikrometrov, mikronov. Tako da v bistvu to se gre za tako majhne stvari, da jih s prostim očesom ne moramo sploh videti. Mogoče si malo lažje predstavljamo, kakšna je to velikost. Recimo, najmanjša taka stvar na tej sliki je recimo atom, je 0,2 nanometra. Potem imamo pa tu živalsko celico, recimo 10 do 30 mikronov, se pravi, recimo iz nanometrov v mikrometre, to je spravi tisočkratna razlika. In potem, če gremo še recimo na človeški las, ki je približno 10-krat večji od živalske celice. Tako da gre za res za zelo majhne stvari. Zdaj pa bi mogoče poskušal razložiti oziroma predstaviti molekule, ki so, poleg tega, da so pomembne za živa bitja, spravi za celico, so tudi pomembne za razumevanje te magisterske naloge. In prva glavna molekula je DNA. To je deoksiribonukleinska kislina. Jaz sem uporabil to besedo DNA, kar pomeni to v bistvu za angleško verzijo, kar je acid na koncu. Verjetno ste pa verjetno slišali DNK, v bistvu to, tist K na koncu predstavlja kislino. No, to je struktura DNA, kot lahko vidimo, gre za tako verigo, tako verižico, ki je sestavljena iz dveh, v bistvu iz dveh delov, iz dveh verig.
tu je prva veriga in potem spodaj je še druga. Obe verigi se med seboj povezujeta prek baznih parov. In če recimo tu so bazni pari, oziroma tu vidimo nukleotide. Nukleotidi so posamezni sestavni deli DNA-ja. In tiste črke, ki jih ponavadi vidimo v, recimo v filmih A, C, G, T, to gre v bistvu to. Gre za nukleotide A, C, T, G. In zdaj še ena pomembna stvar, spravi, DNA je nosilka vse genske informacije od posameznik, od celice, pa tudi potem recimo bakterije. Spravi, vse, kar je v celici, vse, kar je v bistvu obdaja celico, je zapisano v tem genomu, v DNA. Kako pa zdaj pridemo iz DNA do proteinov? Proteini so pa tista stvar, ki ima dejansko neko funkcijo v celici. No, to je še ena pomena stvar, gen. To je del, to je neka sekvenca DNA, iz katere nastane protein. Spravi, gre samo za neke sekvence znotraj DNA, iz katere potem z nekaj procesi nastane protein. Kako nastane protein? Gledamo, lahko kar od tukaj začnemo. Imamo DNA, potem s posebnim procesom transkripcija dobimo RNA, ribonukleinsko kislino, predstavljamo se kot nek umestnik, da na koncu s pomočjo translacije spetenega procesa dobimo protein. Se pravi, z dvemi koraki smo iz DNA dobili protein. Okay? To je v bistvu temelj vsega, da bomo sploh lahko razumeli večino magistrske naloge. Kaj pa je zdaj, kaj je protein? Protein je v bistvu zelo podobno kot DNA, gre za neko verigo, ki pa za razliko od, v bistvu niti ne za razliko, ampak urejenost v prostoru, če lahko vidimo, je veliko bolj se zloži v prostoru. Če primerjamo z DNA, ko gre za tako podolgovato verigo, imamo v tem primeru res kompleksno verigo. Tu pa niso osnovni gradniki nukleotidi, ki sem jih prej omenil, spravi A, C, G, T, ampak so aminokisline. Lahko vidimo en prikaz, kako izgleda neka veriga, aminokislinska veriga, se pravi veriga posameznih podenot. Vidimo te osnovne elemente, kisik, ogljik, dušik, vodik. In to so te osnovni elementi, ki sestavljajo potem aminokislino oziroma protein. Kako dobimo protein? Tako, da se posamezne aminokisline povežejo v verigo. Potem se ta veriga se potem v prostoru oziroma v celici se zvije in dobimo nek tak skupek, ki lahko potem učinkuje dejansko, ima neko funkcijo v celici. No, tukaj bi rad še povedal, da se lahko posamezni proteini, ko nastanejo, recimo tukaj imamo en posamezni protein, se lahko povežejo še z enakimi proteini, da dobimo kot nek šestkotnik. Recimo v tem primeru se šest enakih proteinov povezalo v bistvu v en kompleks, v eno strukturo. In tukaj na sliki je prav ena podenota, ki jo bomo tudi kasneje spoznali. Če samo malo za predstavo, v bistvu sestavlja recimo, bakterijsko celico v tem primeru, kot lahko vidimo, je večino bakterije predstavlja voda. Če pa gremo pa zdaj na kemijske elemente, vidimo, da je največ proteinov, potem so neke manjše molekule, RNA, fosfolipidi, no, pa tudi seveda DNA. Prej sem govoril o živalski celici. No, moje delo, naše delo je pa potekalo na bakterijski celici. Kako so se zdaj različni celici, spravi živalska ali pa bakterijska? Mogoče bo tale slika najlažja. Če samo primerjamo, tu lahko vidimo živalsko celico, ki ima ogromno nekih struktur, ki imajo posebno funkcijo v celici. Naprimer, jedro shranjuje DNA.
in tako naprej. Tukaj, če primerjam to z bakterijsko celico, pa vidimo, da gre tu v bistvu samo za en prostor, ki nima posameznih struktur, ki nima recimo enega organela, Golgijevega aparata, ali pa nima recimo endoplazmskega retikuluma, velike besede. Ampak je v bistvu samo en prostor, v katerem je DNA spravljena in protein. In tudi vidimo, da genom DNA ni spravljena v jedru, ampak je kar prosto v celici. No, in če se vrnem nazaj, na kakšnem organizmu smo sploh mi delali, delali smo na Escherichia coli. To je bakterija, ki jo najdemo v črevesju sesalcev, tudi pri nas seveda. Pač ponovadi, ko slišimo besedo Escherichia coli, zmeram pomislim, ojoj, zdaj pa odriska. Ampak to v resnici ni nujno, ker za človeka so patogeni samo nekateri sevi. Se pravi, samo specifične v bistvu podvrste Escherichia coli so dejansko slabo vpliva na človeka, večino, oziroma mnogo pa jih dejansko ne. Je pa zelo, zelo pogosto uporabljena bakterija v raziskavah in v industriji. In kaj so razlogi za to? Prvi je, da Escherichia coli zelo, zelo dobro in enostavno gojimo. Pravi, če recimo, zdaj smo trije v tej predovalnici, če bi se delili lahko tako hitro kot E. coli, bi nas bilo čez 20 minut lahko 6. Tako da v 20 minutah to je noro. V bistvu, ja, to se naša bolj na hitro rast, ampak gojimo je prav tako zelo enostavno, ne rabi nekih posebnih pogojev, da lahko raste. Poleg teh dveh razlogov, pa je dejstvo tudi to, da je zelo, zelo dobra preučena bakterija. Poznamo celoten dedni zapis za to bakterijo. Poleg tega so metode, v bistvu molekularno-biološke metode, ki jih uporabljamo, so zelo dobro aplicirane ravno na Escherichia coli. Zelo dobro delujejo na E. coli. Ok, jaz sem rekel, ja, malo prej sem rekel, kaj, bakterija nima nekih organelov. Ampak znanstveniki so pred približno 30 do 40 leti odkrili neke strukture, lahko to vidimo, to je v bistvu neka taka schema za lažjo predstavo, neke strukture so odkrili in so ugotovili, da gre za to, za neke organele v resnici, za neke organele, ki so sestavljeni iz proteinov. In te organeli so značilni samo za bakterije. V osnovi jih delimo nekako na dva dela. In sicer karboksisomi, velika beseda, glavna naloga karboksisomov, ki jih lahko v bistvu tudi tukaj vidimo, sicer mogoče še samo poenostavim, da iz ogljikovega dioksida pridobiva neko organsko molekulo, neko drugo molekulo, ki jo lahko dejansko uporabi v metabolizmu, za preživetje. No, na drugi strani pa imamo metabolosome, ki jih imamo pa kar mnogo vrst. Glavna naloga metabolosomov, v bistvu sodeluje metabolosomi pa v razgradni nekega substrata, da pridobi spet bakterija molekule, ki jih lahko uporabi v metabolizmu. Se pravi, ki jih lahko uporabi za preživetje. Kaj pa zdaj tukaj ključ? V primeru karboksisoma, v bistvu ta proteinski ovoj, organel, nudi zaščito pred tem, da CO2 izklapeva. Poleg tega pa ta encim, ki pretvarja CO2 v nek metabolit, ki ga lahko bakterija uporabi, izboljša učinkovitost v primeru, spravi, če je ta encim, ta protein, da je zapakiran, se izboljša ta učinkovitost reakcije. Ta pretvorba se izboljša. No, tukaj pa, če pa pogledamo še v metabolosome, spravi, ko dobimo iz substrata, ki je navadno nek alkohol, dobimo neko drugo organsko molekulo, ki jo bakterija uporabi, je pa ključ v temu. To je aldehid, to je nek umestni produkt te pretvorbe in s tem, ko je
formaldehid obdan z proteini, s proteinskim ovojem, se prepreči, da se aldehidi, namreč aldehidi so toksične molekule, in s tem, ko je to zapakirano, se prepreči, da bi delovalo na ostale molekule v celici, se pravi, da bi v bistvu unesposobilo rast celice. Tako da zavaruje te proteinski organeli, zavarujejo celico pred toksičnim metabolitom. Zdaj pa, če se specifično usmerimo na mikrorazdelke, na katerih smo mi delali. Jaz imel prej, je bilo napisano PDU, sodijo metabolosome. In mi smo s mikrorazdelki PDU delali. Ti so udeleženi v razgradnji enega alkohola, in sicer 1-2 propandiola, to niti ni važno, ampak iz imena tega alkohola pride do imena mikrorazdelka PDU. Propandiol utilization, v bistvu, spravi proteini, ki so udeleženi v utilizaciji v porabi propandiola. Kot sem že prej rekel, tudi v tem primeru mikrorazdelki ščitijo celico pred toksičnim aldehidom, v tem primeru propionaldehidom. Kako zdaj sploh zgleda? Kot je bilo že prej na sliki prikazano, gre za neko večjo strukturo, kot neka krogla, ki ima še robove. Ta krogla, ta struktura je sestavljena iz več različnih podenot, v bistvu različnih puzlov. Te puzli so lahko šestkotni, kot so v večino, no lahko pa so petkotni in te, ki so petkotni, tvorijo ravno oglišča te strukture. In samo, če se te podenote, te puzli, če se povežejo med sabo, lahko nastane celotna zaprta struktura. Ok, rekel sem, da so znotraj mikrorazdelkov, da so zapakirani encimi. Ampak zdaj vprašanje, če je to zaprta struktura, ki v bistvu ne prepušča nobenih proteinov čez, kako zdaj encimi pridejo v notranjost? To je zdaj vprašanje. No, znanstveniki so odkrili, da encimi, ki sodelujejo v teh reakcijah, nosijo take posebne repke, posebno sekvenco, posebno aminokislinsko sekvenco, ki se veže z podenotami, se pravi, ki se veže s temi podenotami in s tem tekom izgradnje mikrorazdelka se zapakira v mikrorazdelek. Se pravi, se zapakira v notranjost in tam ostane. Se pravi, ta repek je ključen, da se poveže recimo s tem, s to podenoto in potem ostane ujet v notranjosti. Kar pa je zdaj zelo zanimivo, še posebej za uporabo v biotehnologiji, je pa to, da lahko te aminokislinske sekvence, te repke, lahko mi dodamo na nek poljuben protein in s tem dosežemo, da se ta protein zapakira. Se pravi, lahko vzamemo nek protein iz rastline in ga potem z ustreznimi metodami lahko dosežemo to, da bo ta rastlinski protein potem zapakiran v bakterijskih mikrorazdelkih v bakteriji. Se pravi, mi zdaj preskakujemo iz enega organizma lahko v drugi, ali nek čisto poljuben protein lahko zapakiramo v mikrorazdelku. Zdaj vprašanje, ja, kako lahko to sploh naredimo? Kako da dosežemo? No, odgovor na to je molekulsko kloniranje. Zdaj, tle ne bi govoril o doli, gre namreč za kloniranje, ki pomeni podvojevanje ene molekule DNA, ki se začne v eni živi celici. Spravi v bistvu iz ene molekule s pomočjo tega protokola dobimo več molekul, več identičnih molekul. Ampak ime ni tako važna ideja zadaj. To je postopek priprave rekombinantnih molekul DNA. Kaj pomeni rekombinantnih? Recimo, da imamo eno molekulo, ki je iz bakterije, potem imamo pa eno molekulo, ki je iz, recimo, iz rastline, ko sem rekel prej, in to zdaj združimo. Okay? Dobimo neko zmes, ki je v resnici ni v naravi. Ok? To je to. Kako zdaj to poteka?
Začne se tako, da imamo en klonirni vektor, to je plazmid v največ primerih. Nisem omenil, namreč bakterije imajo lahko tudi plazmide. Plazmidi so kot neke, v bistvu so prav tako DNA molekule, ki so pa veliko, veliko manjši navadno od celotnega genoma. In tu na plazmidih bakterija ponovadi nosi recimo gene za rezistenco na antibiotike. Spravi, plazmidi so dejansko zelo pomembni za preživetje bakterij. Spravi, plazmidi so krožne molekule, in kot lahko tu vidimo. No, zdaj fragment, gen, ki ga želimo pa vstaviti v ta plazmid, je pa navadno linaren, ampak to niti ni nujno. No, z posebnim postopkom potem režemo ta fragment in pa hkrati tudi plazmid. In s pomočjo spet naslednjega postopka dobimo samo eno molekulo iz dveh različnih. Mogoče, da si lažje predstavljamo, kako zdaj to zgleda. Spravi, rekel sem, da ta prvi korak je rezanje obeh molekul z posebnimi encimi, in to so restrikcijski encimi. Gre kot res, kot to navadno se tudi tako prikaže, gre za kot neke škarje, ki naredijo zarezo, naredijo prelom v verigi DNA, kot lahko tu vidimo, da dobimo v bistvu potem, da se razklene ta veriga in dobimo v tem primeru dva konca, ki se ravno prilegata ena drugega. Okay? Zdaj, spravi isto, enako naredimo z kloniranim vektorjem, kot tudi s tem fragmentom, zato, da dobimo recimo, če je to je fragment, to je pa klonirani vektor, in kot lahko vidimo, se prilegata med sabo. In če se prilegata med sabo, ga lahko s pomočjo naslednjega koraka, ki je tu, zlepita v eno molekulo. Ta proces pa se imenuje ligacija in poteka s pomočjo encima ligaza. Se pravi, čisto poenostavim, iz dveh molekul, iz enega plazmida in fragmenta DNA, smo dobili samo eno molekulo, en plazmid, ki nosi ta vključek. Zadnji korak tega celotnega procesa molekulskega kloniranja je pa transformacija v bakterijo. Gre v resnici za preprost postopek, ko probamo ta plazmid, ki smo ga naredili, ki smo ga ustvarili, poskušamo zdaj spraviti v bakterijsko celico. In potem nam bakterija v bistvu ga še pomnoži. Namnoži nam ga s tem, ko ga podvaja. Ok. To je bila zdaj osnova za razumevanje kasnejših slik. Zdaj pa bi mogoče sam še omenil nekaj biotehnoloških aplikacij mikrorazdelkov. Zdaj, zakaj bi bili sploh uporabni za biotehnologijo, oziroma zakaj so uporabni? Kot sem že prej povedal, obstaja možnost, da pakiramo nek poljuben protein v bakterijski mikrorazdelek. Poleg tega lahko mikrorazdelke proizvajamo v industrijsko pomembnih bakterijah. Sintetiziramo lahko, spravi, proizvajamo lahko samo proteinske lupine, se pravi samo proteinski ovoj, in ne pa ni potrebna sinteza tudi encimov, ki so v notranjosti, če mi hočemo neko čisto drugo reakcijo izvajati v mikrorazdelku. Zdaj pa, kako so bile recimo čisto specifične aplikacije. Prva, recimo, zelo pogosta je bilo, so poskušali povečati proizvodnjo majhnih molekul, recimo etanola. S tem, ko je zapakirana ta reakcija, te encimi za proizvajanje etanola, ko so zapakirani, so ugotovili, da se poveča učinkovitost te proizvodnje. No, druga pa je, da so se osredotočili na akumulacijo oziroma v zbiranje toksičnih proteinov in pa toksičnih majhnih molekul. In s tem v bistvu omogočili, da bakterija raste kljub temu, da ima neke toksične molekule, toksične proteine
v notranjosti, v mikrorazdelku. Torej, kaj je bil povod dela, ko sem že prej sem že omenil, zdaj pa samo da povzamem. Prej, povod je bil priprava sistema, ki bi omogočil pakiranje DNA v bakterijske mikrorazdelke in kasnejšo izolacijo mikrorazdelkov iz bakterije. Zdaj, zakaj? Ker bi ta metoda bi predstavljala osnovo biokemijskim metodam in pa biotehnološkim aplikacijam. To je bilo čist v prvi slajd, sem nekako povzel, kaj bi bil povod za delo. Ok, zdaj pa do pravih stvari. Tole je plazmid. Ta plazmid je osnova vseh naših eksperimentov. Kaj je zdaj ta plazmid? Ta plazmid ima, kot lahko, v bistvu gre za neko krožno molekulo, DNA, ki ima veliko, veliko genov. Vse te pušice, ki so prisotne, to so vse geni. Če začnemo tukaj na vrhu, recimo, to je promotor. Kaj je promotor? To je ena regija na DNA, na to regijo se ob ustreznih pogojih veže encim, ki začne prepis DNA v RNA. Se pravi, če se ustrezen encim RNA polimeraza veže na ta promotor, se lahko v resnici začne proizvajanje vseh teh proteinov. Okay? V tem primeru smo imeli prav poseben promotor, PBAD, ki se aktivira ob dodatku rabinoze v gojišče. Spravi, ko dodamo rabinozo, nek sladkor, ko ga dodamo v gojišče, se veže lahko ta encim RNA polimeraza in začne se transkripcija gena. In s tem sinteza proteinov, vseh teh proteinov. Tu je ta ključen del tega plazmida in to so geni za nastanek mikrorazdelka. Kot sem jih že prej tukaj predstavil, PDUA, PDUJ, PDUU, PDUB, PDUT, PDUN in PDUK. Tu so vsi ti geni. Spravi, tukaj so geni, to so pa dejansko proteini. To sem da mejo potegnem. In ja, s tem, ko dodamo rabinozo, nastanejo tudi te proteini. Spravi, vsi te proteini nastanejo in s tem se začne izgradnja mikrorazdelkov. Zdaj, da še malo zakompliciram, imamo pa tle še en gen. Zdaj, ta je pa poseben gen. Ta je gen za protein, ki se bo pakiral v mikrorazdelek. Spravi, prej sem že rekel, mi lahko zdaj nek poljuben protein ustavimo v mikrorazdelek. Dosežemo njegovo pakiranje v mikrorazdelek namesto tistega encima. Samo, če dodamo tisti repek, ki omogoča pakiranje. No, in kaj je zdaj to ime, veliko ime, PDUD1-18, LAKI, IGFP, gre za fuzijski protein. Spravi, gre za nek protein, ki je sestavljen v resnici iz večjih manjših proteinov. Kako ga smo ga pripravili? Zdaj, ne moramo zdaj mi kar, da bi v laboratoriju kar proteine dejansko izolirali in potem jih poskušali zlepiti med sabo. Znači, načeloma, nismo se tako lotili, no, ampak smo se to lotili z molekulskim kloniranjem. Če mogoče samo to povem, kaj je funkcija vsakega tega posameznega dela, se pravi, tale PDUD1-18, to je ta repek, ki vodi pakiranje v mikrorazdelek. Potem imamo LAKI, to je protein, ki se veže na DNA. Potem imamo pa še IGFP, to je zeleni fluorescentni protein. To je protein, ki fluorescira. Kaj na koncu dobimo? Dobimo neko tako kratko grlico, kratek obesek iz PDUD-ja, LAKI-ja in IGFP-ja. Se pravi, ta protein, ta celoten protein, ta fuzijski protein, bo imel lastnosti vseh teh
treh manjših podenot, se pravi, lahko predvidevamo, da se bo lahko s pomočjo tega PDUD-ja, da se bo lahko pakiral v mikrozdelek, zaradi LAC-I-ja predvidevamo, da se bo lahko vezal na DNA in zaradi IGFP-ja predlagamo, da bo fluoresciral. Ok? To je v bistvu to. Se pravi, imamo fuzijski protein, ki ima lastnosti vseh posameznih podenot. To mogoče lahko spustim. To je pa mogoče... imate lepo povezavo do YouTube-a. Ok. Ne, se v redu. Gremo kar do rezultate. Se pravi, rekel sem, da lahko fluorescira GFP. Zeleni fluorescentni protein lahko fluorescira. Tu vidimo dve sliki. Neke lučke vidimo. Kaj je zdaj to? To je posebna vrsta fluorescenčne mikroskopije. To je fluorescenčna mikroskopija. In s pomočjo te mikroskopije lahko gledamo, če bakterije fluorescirajo. Fluorescirajo samo v primeru, da imajo zeleni fluorescentni protein. No, nas je zanimalo s tem poskusom pa to, ali je ta zeleni fluorescentni protein zapakiran v mikrorazdelku. Se pravi, ali je v notranjosti teh struktur ali ni. In kako bi zdaj to ugotovili? Ugotovili bom s pomočjo kontrole, s pomočjo kontrolnega eksperimenta. In sicer v tem primeru je bil kontrolni eksperiment to. V tem primeru so imeli bakterijske celice E. coli, spravi naše bakterije, so imele samo ta fuzijski protein v notranjosti, niso imele pa mikrorazdelkov. In kot lahko vidimo, celice fluorescirajo čez, v bistvu, čez celotno površino, čez celoten volumen. Lahko v bistvu v večini primerov celic vidimo. Ja, vsaka ta palčka je ena bakterija. No, če pa primerjamo to sliko s tole sliko, to so pa bakterijske celice E. coli, ki proizvajajo fuzijski protein z zelenim fluorescentnim proteinom in pa tudi mikrorazdelke, no, tu pa lahko vidimo, da je fluorescenca drugačna. Tu je fluorescenca, ta signal, ki lahko vidimo zelen, je skoncentriran v posamezne točke. In zdaj, zakaj to? To zaradi tega, vsaj tako so tudi znanstveniki že prej ugotovili, ker so se te proteini, te fuzijski proteini, pakirali v mikrorazdelke, spravi v posamezne majhne točke znotraj bakterije. In zaradi tega lahko vidimo tako zelo skoncentrirano svetlobo. Če to primerjamo s to svetlobo, lahko vidimo kar veliko razliko. Ok, kaj smo s tem eksperimentom ugotovili? Da, oziroma to smo predvidevali, da se fuzijski protein, ki sem ga prej omenil, dejansko pakira v notranjost mikrorazdelka. To smo ugotovili, ker zeleni fluorescentni protein sveti zelo točkovno, medtem ko v primeru kontrole, pravi v bakterijah, kjer ni mikrorazdelko, ta zeleni fluorescentni protein sveti čez celotno celico. Zdaj pa se bi omenil še tole, sicer želeli smo izolirati mikrorazdelke iz bakterij, kar meni izolirati v bistvu samo potegant ven iz bakterije, spravi znebiti se vseh drugih proteinov in pridobiti samo mikrorazdelke iz bakterije. Kako smo zdaj to naredili? No, prej sem tu omenil, tu imamo gene za nastanek mikrorazdelkov, no nisem pa omenil tega. To je ena posebna značka. To značko smo dodali genu za PDUA. Torej, nastal iz tega, bi spet nastal nek fuzijski protein. Spravi, protein nastavljen, ki je iz dveh delov, iz te značke, to je Twin Streptec in pa s PDUA. Zdaj, ko bi mi dodali arabinozo, bi se začela sinteza, se bi začeli proizvajati te proteini. No, poleg vseh teh proteinov bi pa nastal tudi tale, fuzijski protein. Spet protein, ki je sestavljen iz dveh delov in spet
ta protein predvidevamo, da nosi funkcijo obeh podenot, se pravi, in tako PDUA-ja, se pravi, se bo ustavil, ta puzla se bo sestavila v mikrorazdelek, poleg tega pa bo zaradi te značke omogočena izolacija celotnega mikrorazdelka iz bakterije. Se pravi, s pomočjo te značke bomo lahko znebili se vseh ostalih proteinov in dobili samo naše mikrorazdelke. To, kar nas dejansko zanima. In to smo tudi sprobali in smo ugotovili, da v bistvu kar dobro deluje. Tu lahko vidimo elektronsko mikroskopijo, to je v bistvu čisto drugače, ko smo lahko na teh slikah videli, tu vidimo celotne celice, torej tu so cele celice, no v tem primeru pa imamo samo mikrorazdelke. Spravi, tisto stvar, v bistvu, mi smo se znebili vseh proteinov razen mikrorazdelkov, potem smo pa to zmes, te mikrorazdelke, smo pripravili za mikroskopiranje in sicer s pomočjo transmisijske elektronske mikroskopije. In kot lahko vidimo, lahko opazimo neke strukture, neke zaprte strukture, okrogle strukture, ki zelo spominjajo na tiste scheme na tele scheme. Samo, ja, velikostni razredi so tu malo drugačni. Torej, s tem eksperimentom smo ugotovili, da dejansko z našo metodo s pomočjo tega repka lahko izoliramo mikrorazdelke iz bakterije in se znebimo na ta način vseh ostalih proteinov, ki nas v resnici ne zanimajo. No, zdaj pa še končni del, še najbolj kompleksni del. Torej, želeli smo pakirati DNA v bakterijske mikrorazdelke. Ok. Prej sem spustil na tem plazmidu, sem spustil še dva gena. In sicer to je gen SC1, to je encim, ki spet reže DNA, to sem že prej omenil, to je restrikcijski encim, na zelo, zelo specifične sekvenci DNA. Se pravi, samo če najde neko posebno zaporedje, ne vem, ACCCGT, recimo, bo samo tako, da bo lahko naredil dvojni prelom, prelomil DNA in jo rezal, v nasprotnem primeru ne bo mogel. In kar je pomembno, da ta encim v genomu bakterije koli ne bo nikoli rezal, ne bo nikoli najdel mesto, ki ga bo lahko rezal. No, tu imamo pa še protein GAM, to je pa en protein, ki zavaruje linearno DNA. Zakaj linearno, če imamo genom v krožni obliki, pa tudi plazmide v krožni obliki? Zdaj, zakaj linearno? Pa si poglejmo, kako zdaj to vse skupaj izgleda. Pravi, tu imamo prvi plazmid, o katerem sem do sedaj govoril, no, tu imamo pa plazmid, ki smo ga želeli dodati in smo tudi ga dodali. In kaj v bistvu je glavna funkcija tega proteina? Ta protein nosi stvari, nosi elemente, ki smo jih hoteli zapakirati v mikrorazdelek. In kako zdaj to poteka? Tale restrikcijski encim, ki reže DNA, reže zelo specifično v bakteriji samo na tem mestu. S tem, ko tukaj reže, dobimo eno linearno molekulo. Eno dolgo linearno molekulo, ki jo potem ta GAM protein varuje. Kot sem rekel, ta GAM protein ščiti linearno DNA. No, tu pa lahko vidimo tudi povezavo do tega fuzijskega proteina. Kaj je zdaj to? Spravi, tu sem rekel, da ta gen kodira, zapisuje fuzijski protein, ki ima LAC-I. Spravi, LAC-I je protein, ki se veže na DNA. Ko nastane v celici protein, ta fuzijski protein, se dejansko lahko veže na DNA in sicer zelo, zelo specifično samo na te kvadratke. Tu lahko vidimo 8 kvadratkov, spravi, sem se lahko veže ta fuzijski protein
drugam pa se načeloma ne more, razen še na nekaj mest v genomu bakterije, ampak to niti ni važno. Torej, iz tega plazmida dobimo prek prepisovanja genov dobimo, pravi, to zelo pomembno molekulo, ki reže tukaj na tem plazmidu, dobimo to molekulo, ta protein, gam, ki zavaruje odprto molekulo, dobimo pa še tale fuzijski protein, ki se potem veže sem, veže se na ta mesta. Seveda, poleg vseh teh mikrorazdelkov. No, in zdaj, če to vse skupaj združimo, to je pa slika, ki hočem, da se zapomne. To je glavna stvar, ki mi zdi, da se je treba odnesti od tega. Kako zdaj vse skupaj izgleda v celici? Torej, to je plazmid, to je ta plazmid. Plazmid B. Ta plazmid, vidimo, da je v bistvu gre za dejansko plazmid, na ta plazmid so vezani fuzijski proteini, tele fuzijski proteini, ki nastanejo v celici. Pravi, te zelene elipse so te fuzijski proteini. Ta rumena elipsa je pa encim, ki reže DNA. Okay? Tukaj imamo pa še podenote mikrorazdelka. To je vse v eni celici poteka. In kaj se začne dogajati? Podenote se začnejo združevati v večjo strukturo, v mikrorazdelek. No, tukaj pa ta encim, ki reže DNA, začne delovati, ga odpre, spravi nastane linearna molekula, in s pomočjo teh zelenih elips, to so tisti fuzijski proteini, se začne tekom same izgradnje mikrorazdelkov, se začne pakiranje te dolge DNA. Se pravi, te proteini vodijo celotno DNA v mikrorazdelek in na koncu ostane samo še tole. Se pravi, ostane mikrorazdelek, v katerem je DNA iz tega plazmida in pa te fuzijski proteini, torej PDU, D, Lucky EGFP, ki so s pomočjo tistega repka pripeljali celotna ta molekulo DNA v notranjost mikrorazdelka. In to je v bistvu schema, ki prikazuje nek predideven proces enkapsulacije. Kako vse skupaj poteka, vsaj mi tako mislimo, da tako poteka. To je še nek potek eksperimenta, tega specifičnega, za v bistvu gledanje, če se dejansko lahko DNA pakira. Mogoče ni tako važno, samo tukaj bi se ustavil, spravi, mi izoliramo mikrorazdelke iz bakterije, kot sem že prej povedal, z našim posebnim postopkom. Potem pa želimo izvedeti, ali imajo zdaj te mikrorazdelke, ki smo jih pobrali ven iz bakterij, ali imajo DNA v notranjosti ali nimajo. No, to v resnici ni tako lahka naloga. Če želimo to narediti, če smo želeli, smo najprej mogli razbiti mikrorazdelke, ki smo jih dobili iz bakterije. Potem pa smo s pomočjo sodelavcev izvedli eno posebno metodo, to je visoko zmogljivo sekvenciranje izoliranja DNA. Kaj je sekvenciranje? To je v bistvu samo postopek, s katerim pridobimo sekvenco DNA v vzorcu. Spravi postopek, s katerim izvemo, kakšne črke, zaporede črke imamo v našem vzorcu. A, C, C, G, T, B, kar B-ja ni. A, C, G, T in tako naprej. Dobimo specifično sekvenco, ki jo imamo, predvemo, da je v vzorcu. Sam proces je dokaj utečen in je sestavljen iz v bistvu dveh glavnih delov. Prva dva koraka potekata v laboratoriju, to je prvi del, no potem druga dva koraka pa potekata na računalniku. In če pogledamo, kaj je zdaj vhod, input v ta proces, je epica z izolirano DNA, se pravi neka tekočinica z DNA,
izhod, output, je pa datoteka, spravi, zdaj smo prišli že kar na računalnik, ki ima posebno obliko podatkov, to so očitki. Spravi, v bistvu te očitki nam povejo sploh, črke nam v bistvu povejo, kakšne črke imamo. Zdaj pa še zadnji rezultat. Spravi, mi smo to naredili, to metodo smo opravili. Spravi, izvedeli smo, kakšno DNA, kakšne zaporede črk smo imeli mi v mikrorazdelku, ki smo ga izolirali. No, in ko smo dobili te črke, smo mi s posebno metodo poskušali te očitke, te zaporedja črk, smo poskušali mapirati, se pravi, pogledati, ali se ujema kaj z genomu ali plazmidom bakterije. Pravi, s tem bi ugotovili, da smo recimo kateri del genoma oziroma plazmida je bil dejansko zaščiten in je bil v našem vzorcu. Tu lahko vidimo graf, spodaj je narisan tisti plazmid B, ki nosi ta fragment, to sekvenco, na katero se vežejo LAC-I proteini in pa še tu SC1, vezavno mesto, spravi, to je vezavno mesto, na katero, ki v bistvu reže ga restrikcijski encim. In če pogledamo, to kaže v bistvu, kako prisotna je bila ta specifična sekvence v našem vzorcu. In kot lahko vidimo, večina plazmida ni bila nič prisotna, se pravi, ni bila prisotna v našem vzorcu, ni bila prisotna v mikrorazdelku, torej, ni je bilo, prisoten je bil samo en kratek del. In to je tale del, to je pa ravno del, na katerega so se vezali fuzijski proteini z LAC-I-jem. Te fuzijski proteini so potem s pomočjo tistega repka, ki vodi pakiranje, ki v bistvu omogoči pakiranje DNA oziroma proteina v mikrorazdelek, od tega repka smo dosegli, da je ohranjen ostal samo ta del, spravi, ta del. In zdaj, kaj smo ugotovili, da lahko, če ustrezno dizajniramo vse skupaj te molekule DNA, da lahko dosežemo, da se zelo, zelo specifičen fragment DNA dejansko zapakira v mikrorazdelek in tako dobimo nek izoliran sistem znotraj bakterije. Zdaj, kaj bi še želeli še mogoče stestirati? Namreč to, kaj, če recimo tukaj hočemo izvedeti, ali bo še tukaj vezan nek drug protein. To bi nas še zanimalo. Spravi, če bi lahko prek DNA v notranjost mikrorazdelka še nek drug protein, ki je lik prav slučajno vezan ravno tukaj, ali bi lahko videli tu signal, se pravi, da je zaščiten ta del sekvence in pa da dobimo tudi informacije, ali je protein sedaj prisoten, ker je bil izoliran prek, v bistvu prek mikrorazdelko ali ne. Kot sem že rekel, zdaj mogoče je malo težko povezati, kako je zdaj to direktno povezano z iskanjem faktorjev, ki vpliva na odpornost bakterije na antibiotike, ampak gre se ravno za to. Želeli bi samo ugotoviti, ali s tem, če se recimo nek protein veže sem, ali bi lahko dobili njegovo informacijo, ali prisotno ni v vzorcu, ali ne bi dobili. In s tem, ko je recimo protein vezan na to regijo, s tem bi protein sprožil recimo prepis nekih dejavnikov, ki potem vodijo v razvoj odpornosti na antibiotike. No, to je pa še druga aplikacija, to je pa sama dejansko mogoče bolj biotehnološka aplikacija. Ta celoten sistem bi lahko namreč služil kot ogrodje za encimske reakcije, namreč
s tem, ko bi uporabili mikroizdelke in pa še DNA, DNA, ki je v mikroizdelku, predvidevamo, da bi lahko potem lahko gor na DNA vezali encime in tako močno izboljšali učinkovitost proizvajanja majhnih molekul. To je to, če sklepe ni tako pomembno. Pa še zahvala. Ja, najprej bi se mentorju zahvalil za izjemno mentorstvo. Potem je bilo pa še mnogo, ki so sodelovali pri tem projektu. Najprej Maja Hosnik in dr. Maja Grunner, pa še dr. Tajda Gredar, dr. Roko Stanjšek, dr. Zoran Arsov in še na koncu dr. Jernej Jakše in Tjaša Cerar. Hvala lepa.